da bom popravila. Prostitucija je bila včasih prekršek. Zdaj, ne, ni bilo v nobenem zakonu, mislim, bila je v zakonu o prekrških, ne, se pravi, ni bilo nikoli kaznivo dejanje. Ja, ja. Tako, tako. In z dekriminalizacijo prostitucije se je zgodilo izključno samo to, da se je ta člen prostitucije brisal iz zakona o prekrških. Ne. To pomeni, v tistem takrat, ne, pač ženske, ki so se prostituirale, ali pa verjetno tudi moški, ki so se prostituirali, so se skrivali. Zdaj se jim pa pač skrivati ni več potrebno. Ampak to je pa tudi edino, kar je ta dekriminalizacija prostitucije uredila. Edino. Nič niso zaščiteni, ni urejena nobena zakonodaja, nobenih, mislim, nobena leta se jim ne nabirajo za pokojnino, kar v resnici mislim, če je poklic, ajde, če imamo v kvalifikaciji poklicov napisano prostitutka, prostitut, prosim lepo, a ne, dajte mi pokojnino, nisem plačvala, dajte mi pokojnino, tako kot vsi, a ne. Ampak v resnici niso pa čist nič naredna, ne? Da ne govorimo o zdravstvenem varstvu, da ne govorimo o poškodbah pri delu, verjetno boste se zdaj nasmehnali, ampak oprostite, pri tem poslu se lahko zgodijo hude poškodbe, ne? Če opravljaš ta posel. In če naletiš na agresivno stranko, ali pa če ne naletiš na agresivno stranko, ampak opravljaš pač neko prakso po tvojemu telesu, enostavno ne gre skupaj, se lahko zgodi poškodba. Ne? Nič ni urejenega, samo dekriminalizirane, to je pa tudi vse. Ne?